A ste pripravljeni na tisti dan dneva, ker dejansko si vzamete nekaj minut časa zase, se sprostite, odložite vse ostalo in si dovolite, da slišite kaj uporabnega. Pripravljeni ali ne, oddaja Klepet ob kavi je tukaj in danes nekaj dobrih novic z področja zobozdravstva. Vi ste šli pri vaši ordinaciji velike razsežnosti, tisti zvok, ki smo ga slišali na začetku stroja. Mi smo to apsolutno odstranili od pacijenta jer upravo dvije su velike stvari koje u stvari najviše smetaju pacijente. To su neugodan zvuk i neugodan miris. Ja sam odlučio to maknuti iz svoje ordinacije na način što sam u stvari u jednom ugodnom ambijentu kao kafe dnevna soba napravio prijemnu čekaonu. Še pred tem pa nekaj informacij, ki bodo ravno tako pozitivno vplivale na vas, zato da lahko stopite bolj v kontrolo vašega življenja. Že ena kapljica je velika, ne? To je koncentrat v bistvu v steklenički, a ne, če pogledamo. To je res koncentrirano. 3 kapljice, to je že lahko dnevna doza. Torej, ne zamudite današnje oddaje Klepet ob kavi. Z vami bom avtohtona slovenska štajerska kokoš. Koko! Danes bomo govorili o enem naravnem pomlajevalnem ritualu, brez kakršnekoli kemije, kakršnekoli in seveda en sistem, ki je star več kot 5000 let. In midva sva za naravno, ne? Absolutno. No, eno kumaro ti dam za pojest. Domača vzvrta je. Res? Ekološka. In preverili bomo pa tudi, kakšne so pravzaprav cene za botoks, ki recimo moja osebna izbira definitivno ni, sploh glede na to, da je to strup, ampak dajmo preveriti, koliko ta zadeva stane, kajti postaja vse bolj dostopna, a še vedno draga. Na telefonski liniji imamo iz ene znane ordinacije, ki to veliko počnejo in zaupali nam bojo, kaj nudijo, pa koliko stane. Dober dan. Zdaj pri botoksu je pomembna regija, na katerem predelu se botoks aplicira. Ja. Zdaj na predelu čela stane botoks okoli 130 evrov. Ok. Čelo 130. Med obrvmi stane okoli 160 evrov in okrog oči 200 evrov. Je pa pri aplikaciji botoksa zelo težko govoriti o neki točni ceni, ker je odvisno od stanja gub, odvisno od mimike obraza, ki jo izvajamo, tako da so cene res tako približne. Približne. Ok, super. Najlepša hvala za tole informacijo. Veš, koliko sva zdaj? Ene 500 evrov pa pride na faco, ne? Da si cel obraz, če noče sem pol. Ja. Ne, moraš povsod verjetno. No, kakorkoli že. To je vaša izbira, ne bomo vas obsojali. Je pa vsekakor fajn, da veste, kakšna je alternativa oziroma na kakšen način lahko svojemu obrazu nudite zares krasno, čudovito stvar, ki bo imela trajen učinek, ki torej ne bo zmrznila vašega obraza in še bolj pomembno, to ni strup. In sicer 2 stvari, ki jih priporočamo. Tole, mogoče ste že kdaj videli, to je močilna naprava za obraz. Ne, sploh ni. Gre za tako imenovan jade roller oziroma akupresurni valček za obraz. In s tem boste dosegli, s tem preprostim pripomočkom, ki stane nekih dobrih 20 evrov, boste dosegli zelo veliko in ne samo to, da boste dosegli zelo veliko,
ne bo vas stalo toliko v smislu financ in tudi vašega zdravja ne. Sicer obstaja točen protokol, po katerem dejansko se to vse skupaj izvaja. Tehnika je zelo pomembna, na kakšen način in tudi kako se vse začne. Pa dajmo torej pogledati, katere so pozitivne lastnosti uporabe akupresurnega valjčka. Jaz recimo ga uporabljam vsak večer. Koža dejansko postane veliko bolj žareča, tudi limfa se pospeši, se zrihta, zgladijo se gube, tudi celoten obraz postane bolj prekrvavljen, stimulira se, koža je bolj gladka in pa tudi, če imate težave z zabuhlostjo obraza, dejansko do tega ne bo prišlo. Kaj pa je najbolj pomembno, preden začnete z valjčkanjem, torej tole je akupresurni valjček iz žada, pa je seveda to, da obraz prvič dobro počistite in seveda drugič, da predtem uporabite en zelo dober ekološki, jaz izbiram ekološke stvari, ekološki serum, zaradi tega, ker se to potem še lepše drsi in se še bolj utre v obraz. Ker nimamo tale trenutek časa, da zadevo dejansko demonstriramo točno, kako gre celoten postopek, ga najdete na klepetobkavi.si, tudi na naših dogodkih vse to učimo. Amon je pa danes v moji družbi zaradi tega, da nam pove, katere so tiste sestavine, ki se uporabljajo za pomlajevanje. Se pravi, najprej moramo vedeti, da pomlajevanje, da to je ritual, ki ga ženske uporabljajo že tisočletja. Vsem, da večinoma je bilo to samo v teh aristokratskih krogih, to je bilo samo rezervirano za visoko družbo, ker takrat olja, eterična olja, zelo malo je bilo tega in je bilo bolj rezervirano in drago. Danes so te surovine veliko bolj dostopne. Tako da jaz prisegam še zmeraj, tako kot so vse ženske tisočletja, princese, Kleopatre itd. Na zdravilne rastline in na olja. In tukaj moram najprej seveda izpostaviti vrtnico, ki je kraljica rož in ima zelo pomlajevalne učinke. Predvsem govoriva za gube, se pravi, da gube gladi, potem, da vlago dodaja koži. To ni sintetična hialuronska kislina, ampak vrtnica ima isti, še boljši učinek, bi rekel. Wow. Se pravi, tudi suho kožo, v bistvu mehča, lepo gladi. Tako da vrtnica je prva. Potem pa bi izpostavil še smilj, ki se, velikokrat smo slišali o immorteli, ki se zelo tudi oglašuje. To je v bistvu ponovno odkrita rastlina, ki popolnoma obnovi ta vrhnji sloj kože. Se pravi, pospeši prekrvavitev, zastano, bom rekel, limfo, vse te stvari. In zelo regenerativno deluje na vse kožne težave. Tako da to sta te dve rastlini, ki se meni najbolj dopadeta in sta tudi po mojem najmočnejši pomlajevalni rastlini. To se pravi, uporabljamo njihov koncentrat, eterično olje oziroma ekstrakt. Ampak, a veš, zakaj recimo, ne vem, tako recimo razmišljamo, zdaj neko pomlajevalno olje in pa valjčkanje, to je nekaj, kar moraš izvajati vsak dan in boš dobil trajne rezultate, medtem ko botoks je nekaj, kar sploh ne rabiš razmišljati vsak dan, skeširaš se, daš tistih ne vem koliko in imaš instant učinek, sicer bo to splahnel, pa pustimo to, da se zastruplaš, ker to je dejansko strup, ampak mogoče smo preveč obsedeni s temi instant zadevami, Hiter, takoj. Sigurno je to instant civilizacija, pa tudi pri botoksu je to problem, ko se to začne povešati, pa to znova in znova. Sej, dostikrat smo videli kakšne te ženske ameriške igralke, kako izgledajo. Že potem je že sploh ni več prepoznaven obraz od vsega tega, ko se to
znova in znova. In v bistvu zdravilnimi rastlinami, ja, kot si rekla, mogoče malo dlje traja, ampak spet že po eni steklenički dostikrat vidimo zelo velike učinke. Se koža že v bistvu pri prvi uporabi, ko gre to noter v celice, ne samo eterično olje, vsa ta olja, ki so noter, že takoj zbudi čez kožo. Govoriš o tej dotični mešanici, ki si jo ustvaril, torej ekološki mešanici serum, ki priporočamo tudi, da se nanese torej pred valčkanjem. Jaz sem to celo poletje 2019 preizkušala in v bistvu sem ugotovila, da to olje še manj ga lahko uporabiš in bojo še hitreje rezultati zaradi tega utretja, ker pač fajn noter utreš. In dejansko po enem tednu jaz sem videla, da mi je koža drugačna. Sigurno. Ampak naredim pa en trik, ki sem ga od tele ene doktorice, zaradi katere sem se sploh navdušila nad tem akupresurnim valčkom, da daš v hladilnik ali zmrzovalnik tole. Torej, daš v hladilnik in zmrzovalnik in potem zvečer ali pa zjutraj, ko pač imaš dejansko čas, naneseš gor oljček in dejansko začneš z temi pravimi potegi. Kaj še malo bolj prekrvavitev ali kako? Ja, dejansko ti wow naredi, res wow. Ne, super je kombinacija, da imaš nek dober preparat, pa hkrati še, da tudi stimuliraš, kot si rekla, limfo prekrvavitev, ker bo učinek še hitrejši, kot če bi samo v bistvu namazal tale serum gor. Verjetno je največja, ker če pogledamo, za botox, koliko sva naštela, nekih dobrih 500 € pa za cel obraz za enkrat, če imaš še bolj povešen, pa mogoče še bistveno več, neka taka investicija v neko naravno zadevo, nekih 60-70 € prijava za oba dva izdelka skupaj, s tem, da tole ti je večno, tole zdrži dober mesec, še več dejansko. Jaz sem hotel reči, dober mesec, če res uporabljaš zelo intenzivno, tako kot ti, ampak ti si tudi skozi na televiziji, kamera, make-up, jaz rabim več, to je definitivno res. Za normalno uporabo 3 do 6 mesecev. Ene mi kupijo samo enkrat na leto, malo dovolj, ker si res po kapli, mislim, eno kapljico porabim na dan, 2 in že ena kapljica je velika, ne. To je koncentrat v bistvu v steklenički, če pogledamo. To je res koncentrirano. 3 kapljice, to je že lahko dnevna doza, lahko to 2-krat na dan, takole po 3 kapljice. Vidimo tudi, barva je taka zlata. Prav zlata je, ja. Zaradi tega, ker v bistvu poleg, da rečemo, poleg ali vrtnice ali smilja, je tukaj še 13 različnih takih specialnih olj. Zakaj govorim specialnih? Ker zelo težko se dobijo. Tukaj so olja iz jagodičevja, iz semen. Torej, jagodičevja zelo dobro delujejo na pomlajevanje kože. Tako. Torej, mi ne rabimo nobenih strupov, dejansko narava ponuja že vse in že tisočletja dejansko ženske to uporabljajo, je pa res, da moraš imeti malo discipline. Ampak ni težko imeti discipline, ko je to radost, ko to namažeš, ko vohaš vrtnice, ne vem, kakšna je tukaj disciplina. To je res, bom rekel, mehka disciplina, če bi lahko rekel. Ni to, ne vem, kakor da bi delal trebušnjake, To vsak z veseljem da na obraz. Torej, katera kombinacija je tista, za katero si ti ugotovil, da ima največ pomlajevalnega učinka? Rekla sva poglavitno smilj vrtnica, na katero prisegaš. Jaz osebno sem vrtnico najbolj sprejela v svoje življenje. Katere so pa ostale podporne sestavine, recimo? Ja, zelo pomembna je tudi sestava teh različnih olj. Recimo, jaz sem v preparatu gledal, da je taka, kako bi rekel, uravnovešena kombinacija omega 3, 6, 9 maščobnih kislin, pa tudi 5 in 7 iz granatnega jabolka in rakitovca. Se pravi, koža dobi čisto vse različne te polinenasičene maščobne kisline, ki so zelo redko prisotne kjerkoli v hrani, pa tako da res je to taka bomba za kožo, za začetek, da res dobi nekaj, kar redko dobi. Potem so pa, najbolj znane so seveda šipek, rakitovec kot anti-age, potem imamo olje pšeničnih kalčkov kot obilico E-vitamina, arganovo olje, ki ima veliko A-vitamina, pa poudaril bi tudi
šipkova tinktura je noter v majhni količini za C-vitamin. Ker če stisnemo olje, šipka ni C-vitamina noter, ker v bistvu B pa C-vitamini so samo vodotopni. Zaradi tega sem dodal noter tinkturo, tako da tudi C-vitamin dobimo. In to je celoten kompleks, to se vse med sabo prepleta, se pravi vse te rastline, olja, eterična olja komunicirajo med sabo in imajo sinergijski učinek. Tako da v bistvu vse skupaj je ena celota, en orkester, ki v bistvu zelo dobro deluje na našo kožo. Takole, in poglejmo, kateri so torej tisti predeli tukaj, dejansko se največkrat jaz osebno kam nanašam, te sestavine, ki so torej pomlajevalne, se pravi tukaj na tale predel smejalnih gubic, potem pa absolutno pri očeh. Tukaj se verjetno največkrat pojavljajo, ne? Tukaj se najprej, bi rekel, tukaj najprej ženske opazijo. Pa tudi moški, konec koncev. Torej, še enkrat, pri uporabi, torej pomlajevalni serum in res te prave sestavine, to vam je super za vsak dan, brez ali z rolkanjem, z akupresurnim valčkom iz žada, kar pa je torej najbolj pomembno, pa je seveda to, da uporabljate pravo tehniko, pravo zaporedje potegov. Torej, to morate nujno upoštevati in to vas brezplačno učimo tudi na klepetobkavi.si, kjer najdete ta posnetek, kjer najdete torej opisano to zaporedje in tole enkrat si zagotovite in imate celo življenje. Hranite torej v hladilniku ali zmrzovalniku, zraven lahko tudi televizijo gledate in seveda, da ste nežni in da je to uporabljate na zelo očiščenem obrazu in nujno pred tem eno fajn pomlajevalno ekološko olje oziroma nek serum, ki bo dobro nahranil naš obraz. Koža na obrazu je najbolj delikatna, ne? Ja, absolutno. Tudi recimo, če gledamo s kožo na obrazu, imamo največ stika z okoljem, z drugimi, vsi gledajo naš obraz v bistvu, drugače smo večinoma pokriti, samo dlani pa obraz. Obraz je zelo izpostavljen, seveda. Recimo Madoni je zelo uspelo ohraniti lep obraz, pa mislim, da tudi po kakih unih teorijah, čeprav vem, da je prisega tudi na kakšne naravne, ampak recimo po rokah se ti pa vendarle vidi starost, ne? Ona skozi neke rokavice nosi, pa take zadeve, vrat in pa po dlaneh se predvsej vidi. Po vratu je tudi fajn, ne, da si damo, ker recimo valčkanje se začne dejansko na vratu. Super je, ja. Vrtnico lahko tudi tukaj namažem, ali pa smilj. Pa tudi roke, konec koncev, zdaj, ko je zima, pa razpokane roke, ne, suhe roke, vrtnica še posebej za suhe, razpokane roke, tako da lahko kakšna kapljica, če ostane na dlaneh, jo lahko takole razmažemo tudi in bo zelo dober del, no. Tako da ja, sigurno, dlani, obraz, to je izpostavljeno, ja. Ker velikrat vidim, ne, kakšno, ki ima zategnjeno faco, čist vrat, pa starikov, ne, se dejansko vidi ta razlika. Pa ravno zadnjič mi je kolega, ki dela precej na televiziji, mi je povedal za eno zelo znano slovensko damo, ki je zelo hitro začela z različnimi operacijami, kako to, ko zategujejo obraz na teh operacijah, to imaš pa vse odzadaj te brazgotine, ki ti obraz gor vlečejo. Kakšen je tvoj pogled na vse te moderne načine pomlajevanja z nožem in strupi in z vsemi temi stvarmi? Jaz bi rekel to, da kot ljudje, družba, civilizacija smo izgubili ta stik z naravo in potem nimamo tega občutka varnosti in se zatekamo k nekim zasilnim rešitvam. Tako pri zdravljenju, kot tudi pri negi, lepoti. Tako da narava nam vse da, samo moramo prisluhniti pa se odpreti spet. Ponovno odkriti, kar je že bilo odkrito tisočletja. Wow, zanimivo. Hvala lepa za vse to, kar si nam zaupal in seveda, da si fajn namešal tale serum. S veseljem. Za res Anti-Age Serum 13 se imenuje. Zakaj 13? Ker je 13 v bistvu teh pomožnih olj z jagodičevja baznih, na kateri je ta vrtnica plus ostale eterične olje ali smilj. Ali pa smilj. Odlično, hvala lepa. Torej, ja, počasi se bo mogla iti.
čas se bom mogla jaz pa iti, zdaj zrihtati še za kakšnega drugega gosta. Sicer pa, kot smo torej rekli, akupresurni valjček morate uporabljati po navodilih, torej ne kar nekje, tudi bodite pozorni, več kot eno leto smo iskali pravi vir žada in seveda ostale kvalitete, je to brezčasna zadeva in pomembno je torej, da je obraz čist, da je seveda nanešeno tole olje, se pravi dober serum in da potem zgolj z nekaj minutami na dan, 2-3 minutami, naredimo veliko in ogromno prihranimo. Slišali ste preko telefona, kako drago je dejansko vse to, da si date strup noter, pa še samega sebe zastrupljate. O izumetničeni lepoti bomo tudi govorili v naši oddaji, predvsem zaradi tega, ne da vam peremo možgane, ampak da vam kažemo načine, ki so naravni, ki so tašni, ki so v skladu z vami, ne da si dejansko škodite. In ja, imamo pa še neko fotografijo, pa v nekem paradajzu mi cel dan govorite že. Kaj je s tem paradajzom? Oja, lej ga, kaj je luškan. Evo, tudi narava naredi včasih kaj neverjetnega, v tem primeru je tole čudo narave. In evo še več informacij na klepet.kavi.si, tudi po te, kako vse to gre in vse informacije tudi, katere sestavine so pomlajevalne, če ste zamudili. Če pa nimate dostopa do interneta, pa 026200 230, pa vam bomo tudi povedali, dali kakšen kontakt in tako naprej. Odstranili od pacijenta jer upravo dvije su velike stvari koje u stvari najviše smetaju pacijente. To su neugodan zvuk i neugodan miris.